To je 95. zasedanje tajnega društva OFC. Mi smo še vedno Luka, Miha, Klino in Cank. Enač, gremo snemat in pa smo se vrgali v vodo, kot bi Cank rekel. Da smo še vedno mi štiri neplavalci v bistvu. Tako, ja, pač neplavalci, ki smo se učili plavati in smo kar začeli. Posneli prvo epizodo, potem začeli kakšne goste vabiti. Vedno smo dobili ful pozitiven odziv in to nas je pol gnali naprej, da smo širili, rastili in tako. Kasneje smo podcastu dodali še spletno stran enotnost.si, razširili delovanje, ustanovili društvo. Tako da ja, imamo en kup enih projektov, ki ne ženejo naprej. Glede na to, da smo zelo nišen podcast, da ne propagiramo nobenih obče uporabljenih higijenskih pripomočkov in nimamo Instagram profilov z 10.000 sledilci, ne. Se mi zdi, da nam gre zelo v redu. Številke so primerljive pač z temi pač podcasti, ki nagovarjajo neko širšo populacijo. Tako da veselijo nas številke, ne. Vsake smo veseli, ko presežemo nek prejšnji mejnik. Ne obremenujemo se pa s tem, ker bomo, ne, dokler nas ljudje poslušajo, bomo delali še naprej. Ko so gosti bili ali bivši nogometaši, ali aktivni nogometaši, funkcionarji, to so ljudje, ki imajo blazno veliko zapovedati in v tem sproščenem okolju, ne, je ta pogovor ponovat izredno zanimiv. Ne. Mi v bistvu res uživamo v tem, kar počnemo. Ne. Zato tudi to počnemo, ne, da bi po moje že obupali. Ne. Dela je bilo samo z enim gostom. No. Ki sicer ne daje intervjujev, ne. To je v bistvu Greg Skočer iz Pet Big Footov. Je človek, ki, z katerega je intervjuje dobiti, je pač nemogoče. Ampak potem je rekel, če je z Olimpijo, pa ajde, ne. Tudi v bistvu Pet Big Foot mama, no, ima šal tu na svojem placu za studijo, tako da on je, bom rekel, par nejmu, je mogoče trajalo najdlje, da smo ga dobili. Po teži imena, ne, bi jaz definitivno nekoga izpostavil. Ne. To je Boštjan Videmšek, ki v bistvu, čigar ime zveni izvan nogometnih okvirjev, novinarskih okvirjev, v bistvu širom sveta, ki nam je nekako odprl oči in dal vedeti pisme. Jaz, fantje, to, kar vi počnete, nekaj normalnega in nam dal tudi, lahko rečem, veter v jadra, da smo že sprovedli neke zadeve, pa da še kaj drugega še bomo v prihodnosti. Ne. Ja, mi bi vse radi, ne? Mi bi radi zavzeli svet, ampak pač, kot je Cank že omenil, zavedamo se, da smo nišen podcast, smo podcast oziroma društvo, ki se ukvarja z Olimpijo, njenimi navijači. Predvsem nikoli ne želimo biti uradni, ne želimo biti povezani z nobenim klubom uradno, ker se mi zdi, da s tem izgubiš precej kredibilnosti, tudi pol nekako moraš umiriti mogoče kritiko po kakšnem porazu, ne, tega si pač ne želimo. V času pred derbijem bomo v bistvu tudi mi pač se malo posvetili derbiju in z nami je tokrat.